Dobar večer, danes se pogovarjamo že spet z našim najbolj gledanim komikom Gašperjem Bergantom. Živa. Čau, čau, čau. Le kaj sem najdel v žepu, rukavice stari, ne, nek ne dan gora, ne. Ja, ne, ne, zato ko imaš virus na njih stari. To je res, ja. Če sem kega dobil, je to na pumpi, pa v štacuni. Malo, jaz ko me čakam, da sem mogel, sem bil primoren spet priti v Ljubljano in ko me čakam, da spizim spet ven. Grozne je. Ja, tako praviš, ne, sem poslušal Femiče, da imaš gor nek bunker že narejen ali kva. Jaz imam, mislim, imam bunker v vjet, sam pač, zdaj sem bil zaradi čihta primoren priti v Ljubljano in vse sem gledal, tle blizu mene so se streljali v zanč. Sploh nisem vedel, da so se, ampak so se. In to, ta zgodba je meni tako fenomenalna. Model je doma rekel, da gre na čik. Mm. In šel ven in sabo je imel gloka avstrijskega, pa 33 čukov in enega je zuzil, preluknil dve čusu in ta je preživel. Ampak kdo gre ven na čik, pa vzime gloka pa 33 čukov, za vsak slučaj, veš, mislim, kjeri ljudje so to, pa itek so že bili po sodiščih. Pa ni ga ubil, on 9 čusov je dal njega in ni ga ubil. To folk preveč gleda filme, ne? Pa moja isto takle strela, bam, bam, bam. Ja, ta reperska poza. Če sem jaz šel enkrat model, jaz sem mogel orožen list narediti, ker sem eno orožje podedval. In mrš narediti, če ga nočeš uničiti. In je rekel, un policaj, ki nas je imel na tečaj, je rekel, če bi se naši mafici znali dejansko streljati, pa bi kdo pršel na te tečaje, ne bi imeli problemu z barabami, ki bi se dejansko zadeli. Ne pa, da priješ na pumpo, pa se 4 strelajo, pa noben ga ne zadane. Mislim, da največja žrtva je od viski, kakor ga je preluknil po nesreči. Ja, ja, ali pa on, ki dela na pumpi, ki je lih sekrete prošel. The best, stari. Veš, kaj sem te mislil vprašati? Volk, ne? Ja. Kje hudiča si ti to besedo pobral, ker stok na duše na Dude Fjartih, lega? A volk? Ja. Preveč gledam, kaj se že... Roga na pa ti. Ne, ne, ne. Veš, kaj gledam ful? Kaj že, The Breakfast Show... Ful sem v tej black community, tako da bi rekel, black Twitter, pa to sem, jaz sem ful v tema sranje in to ful spremlja in ta beseda woke ide, ki jaz izrečim, je čist nekaj drugega, ampak tudi kot woke, kot žval, a ne, je doskrat izrečem. Lik doon sem gledal na moji najljubši strani Hunting in Slovenija, da je bil pr v slovenski, mislim, teh čist gor, že skor, da če kje je bil volk, se ga zdaj, sred naselje ga nekdo posnel tam na Štajerskem, tam v slovenskih, v, kaj se že, no? Se Gorice, ja, kaj, se ne vem. Ok, recimo, ja. Tam, ne Lenart, ampak kaj je podobno, kaj Lenart? Stari nič ni toliko lepo v Sloveniji, kukor Lenart, no. Dej, dej. Ne Lenart, Lenart. Ja, Lenart, ja, ja. Kraj, ne vem, tam nek se ga posneli sred naselje, stari moj, prav vidiš, v vinogrede je volk. Pa stari, mi ga imamo tudi. Sam to čudno, da volk prije tukaj bliz človeki. Je seli se, stari, pa lahko da je mlad, išče svoj teritorij in pol pač prečka tam, kjer so tudi ljudje, se kje pa naj gre. Ja, se to je pa res, ne. Mi imamo zdaj enega prav črnega. Kega lanim ni ratalo ustreliti, ki je bil mešanc. Ga je lih en kolega sliko je objavil slike. Črn volk pa nek potepuški pes, ki skup jeta v njegovi hosti. Je tak, lan je zgubil model 40 ovcev v dveh tednih, letos jih bo spet. Stari, tega pesa mora zamenat, ne? Če ima malo čudno partijo. Pa ne, sej to ni njegov pes, ne? Ja. Ampak on se je nabal njega kraškega očare, ali ne vem kaj. Pisa sem to se uring žvadi. Kaj, ta pes ali volk? Je ne, kraški že v čari. Kraški že sem, če imaš več volkov, mu ni kosa, ne. Mm. Jaz bil kdaj v živalske vrtiti? Bil še pred kratkim, še lan polet sem bil. Stari. Najboljše je sove iskati, stari, v njih, njihovih enclosure-ih, ki sploh je ne vidiš na en meter, lega, to je neverjetno. Ne, sam ti je volki, kuk so tam uno žalost pa potrt, ne. Ej, meni je nekaj najhujšega gledati plenilce, nasploh v živalskem vrtu, ko vem, koliko placa rabi. Veš, ko rastlinojede živali, se tako, ono,
Me imamo za jesti, glupe smo vse, ne eno ben nas ne lovi, mi smo dokaj ureden. Ne. Plenilci ga pa nafukaj, ko on rabi pa plat zahodit. Pa, mislim, res, teritorije rabi velike, da uživa in vse depresivni rate, medvedi, tigri. Tam sem porunimo v unih kletkah, ki je tigr noter, stari. Prijem tja in ena ženska tam unimo bokse, ki gledaš čez steklo tigra in tak mi je začel razlagati, da je polet en bumbar pršel s psom noter, pa ga šunto proti temu tigra, ne? In temu tigri se je odfukalo, vse grmov je noter podaril in da je polna nadrla, ko ona ima pa letna karta, neka stara baba, 50 let, letna karta za živalske vrt, ki skozi hod poha tja, veš. In živi tam. In to je, če se zadete, živalski vrt nekaj najboljšega, po moje. In je, pač je rekla, pač ga je napizla onga, če je normalna, kaj pa je to tudi v naravi dela. In je v naravi tigr požere psa, ni kletke vmes, oziroma mreže, debil. Ampak, kaj sem mislil, vem, da znamaj, losa maj sem ga gledal. Pa kaj še maj, se maj, pa lev, lega, lev je nekaj najboljšega, ga čuješ, kar jove. Ja. Meni je bil slon najbolj grozen. Slon tudi trpi, stari. Slon tudi trpi. Dva kvadrata sta to za njega, veš, ki se šel brniti na more na trvni klet k bogi. Ne, tiste vse, živalski vrt je tak, ene živali dejansko jim ni bet noter, na. One ovce, pa koze, pa ne vem kaj imajo. Im ni bet, ampak živali, ki rabi nasploh dost prostora, pa noter trpi, reč, kar hočeš. Onga, kaj že, morskega leva, kaj ima, jaz sem bil lih tam, ko se ga futrali. In je tak, kak depresivn mora biti, da si reče, morski lev, ok, bom jaz trike delo za hrano, ker drugače itak bom sam sebe na suho vrgo, toliko na sonce, da bom izhlapil, ker sem, to je moj samomor. Dobro prispodoba za stand-up komika in majhen odr. Ja, tudi res, ja. Tam te zribim futra in da delaš ar, dej. Je pa fora, da sem pa najdu sred živalskega vrta, tam med gepardom, ki je ful lep, pa tam najkaj se neke gazele ali zebre, na sredini s neke smreke in imajo čaple gnezde in se najdu mladiča, ki je ven padel, itak je že bil crknen, ampak tak, dejansko v nenaravnem habitatu ima neka naravna vrsta habitat noter. Po moje, on moj morski malevo ribe krade ali pa nekaj, veš, se najdele način. Se žval je prebrisana, bolj pa mi mislimo, ne. Ja, se imaš to lisice, ki hod na Ljubljanski grad, ki je folk skozi slika, ne vem, če si videl. Mm-hmm. Ena lisica je, ki skozi hod na okolj po Ljubljani in folk je slika, no, ali kak je lušna, bla, bla, kaj tako. Jaz vedno, ko vidim, da je nekdo bliže kot 30 metrov do lisice, me zajame strah, kaj tako, ona ima steklino, ali pa garje, ali pa nekaj narobe z nje, ker ona, tudi če se je navadila na ljudi, verjem, da ni tam sam zato, kako me čaka, da je pobožeš ti bumbar. To je div je žval. Jaz sem, pa kun je ful po Ljubljani, pa ježu, pa ena moja kolegica je vidr videla. Čaka, to je videla vidro ali tako s to lutrijo zamenjala? Ne, ne, vidro je videla, ni bila nutrije. Ja, in prav to, vidro. Tole, v Črnučah enkrat je čez letela, kakor leta dve nazaj. Svašto. Ja. Stari, zdaj mora biti super za žlodiku, ker ni tukaj prometa, jih nas gazimo tukaj, ne. Pa se tudi se začeli v mesta nazaj pomikati, ker je folk nutr. Ja. Mislim, tle v centri Ljubljane so golobi kar dobro zginili, zdaj so vrabci pa vrane, ne. Ja, jaz sem danes videl, ki je nekdo je objavil en post, a je bil ta Vladimir Tepeš, a kaj je, ki je bil tu genialen, ki je ta slika goloba in, a veš, ta teorija zarote, ki veš, vse je zajebanci, ampak vem, da bo nekdo to pobral in dal ven, kada je dejanska in da kao v golobih noci v resnici kamere pa mikrofoni, a veš, od SDS-a in da zato jih zdaj ni, ki nima i case spremljal. Ja, so pa za vsak slučaj dal ful plakatov ven, ne? Ja, to je tudi fajn. Stari boj. Žvadi, a? Pogrešaš pol naravo, praviš malo? Ej, ful, pogrešam. Psa, ki sem ga zdaj imel, pa vse pogrešaš, lega. Čist odkrite. Mislim, da dele sem par dni spet v Ljubljani, ker pač moram biti in mislim, da nav dolgo cajta, preden se bom res selil.
Upam, da bo zdaj tudi cene padle vsega, ampak tudi če gremo najem nekam, da pač grem. Na zadnje na Femičih si iskal kmetijo. Ja, sej še bom. Veš kaj, zdaj ful preveč gledam teh kmetov iz Amerike, ki imajo svoje načine, kako obdelovati, pa ne vem kaj. Pa s fulima sem v kontakte ljudmi, ki jih isto zanima. Res sem rato, kaj nek fucking agronom. In ful bolj razmišljam, da ne kupiš kmetije, ampak vse vzameš v najem, zato ker da pol vse daš on cash v to, kar boš delal, veš, ne, nabaviš vine, stroj niti ne, ki imaš čim manj med. Ampak ja, malo, a veš, če ti kupiš, ne vem, koliko se odvisno od velikosti, ampak ti rečemo v teoriji, da daš 50 čukov za neko parcelo, da nimaš več za investirati ni česar, ne. Ali pa daš 20 za neka mehna bajtica, pa najameš vse okolj, pa si zdaj 25 dal, pa nabaviš živino za 25 jurjev. Ok, ne morem verjeti, da imam spet to debate, moram hiter sam sebe prekriniti, ker to je že ta drugi pogovor donskega manj, stari, ker se mi je odfukalo že čist. Ok, dobro, deva pa to prekiniti, ampak fora tem, da ti za razliko od folka, kakor tle v Ljubljani misli, o, bomo šli na kmetijo, ne, celo yeah. Veš, kako je to živeti živino, ne. In to ni tuk malo dela, kak si folk misli, ne. Lahga je, stari, jaz sem gotovil, da večina ljudi, ki je ustala na kmetijah, si ne zna organizirati časa. In se jebe je z banalnimi problemi, ki v resnici sploh ne bi obstajali, če bi se oni organizirali. Ti ne smeš imeti živino več, kot 2 ure dela na dan, razen, če imaš ogromno kmetije. Ampak drugač pa ne, ti, če imaš neko hobi kmetije, nek homestead, to mora biti usput. To mora trajati minimalno časa. Sam moraš preinvestirati, tako kot pri psu investiraš 1 leto, zato da imaš 10 pa 12 let mir. Ne pa, da ga vsakeč znova učiš, ko bo isti debil ustal. Pač to je res. Je dobro, stari, saj kakuš naučil, kdaj je kravo. Dej, priti sem, pa se malo sama pobosal, kva. Ne, se jih ni treba, mislim... Ni treba se meniti, pa ni treba most, ja. Sam pa nimaš krav, ne? Vem, mislim, lahko imaš za mesa krave, veš, lahko daš res, ja. Lahke telitve, lahko imaš... Vse, če imaš, ti moziš, lahko tudi sam enkrat na dan, pa drugo daš telete, ali pa tako, ne. Ali pa, če ne vdaješ mleka, lahko ti itak moziš, kadarkoli ti paše v resnici. Ampak ja, mislim, če se pa... Tudi si naštimaš sistem, da je najlažje, veš, ne, da ti se do njih moraš spraviti pa jevati, ampak da one prije do tebe. Vse žival je pametna, če se ti, če ona pogrunta, da ima od tebe neka korist, te bo že upoštevala, verjem. Živjo, če vam kdaj zapaše kako pivo, ga lahko naročite na spletni strani pivarna.si in pri zaključku nakupa upišete kodo Pušnik, s tem dobite 10% popusta. Podprete s tem slovenske pivovarje, pa dobro pivo, kdaj spaša spit. Uživite naprej pogovoru. Dobro, dobro to. Nom to vprašal, ko so tvoje sanske žvali, ker si imel ta pogovor zdaj že 2-krat. Yeah. Da, gremo nazaj na stand-up. Daj mi povej ta star, a si full delovn zdaj, ali baš cajt sploh kaj pisati, ali si rekel, da bomo mi druge stvari zdaj počeli? Ej, trenutno sem malo odklopil. Nekaj džav, ko sem se spomnil, moram se lotiti pisati prav, moram se lotiti tudi več brati. Zdaj bolj, ker ne možganske vegetiram. Mislim, načnoga da nisem... torej? Ja, vse to je res, ampak mislim, da ni nič drugeč, kot pri drugih. Ful malo dejansko naredim, zato, ker nimaš neke večje rutine. Ali z nobenima se ne mora zares neke zmeniti, zato, ker vsak je doma in vsak ima nek sistem in enega kličeš ob 3, ti reče, ob 4 bom šele pol vmes, nekaj tep se ne da, nekaj prije vmes. Pač bullshit je, noben ni zares na šihte. Ampak sem pa vsaj zdownloadil vse slike iz morja. Tako da, vsaj to sem naredil. To je super, ja. To je cajt zdaj zorganizirati stvari. Ja, plus, da sem čez račune malo šel pa te stvari. No, to je tudi dober, to je tudi dober, ja. Kdaj je sva se nekaj pogovarjala, ampak ne bova zdaj v teh reklamah, pa to se menila. Ampak si kje v stiku še z drugimi komiki? Ej, starete, sedaj čujem. Zalje, če sem s papi, če sem tako skozi na vezi. S pižamo sem nekaj bil, pol perice sem enkrat pogovarjala. Drugač pa nekaj dostno.
Mislim, čisto realno, nič kaj dosti, se kaj se všmeno, a si ti tudi doma, ja, super, odjebi. Noben me se nič ne dogaja, mislim, da noben zdaj ni nekih projektov novih ful naredil, ker zdaj je ful pri nas, je ful panika, a bo jeseni isto sranje, ker če bo, smo ga res najebali. To mene skrbi, da avgusta še kar ne bo kul, da noben ne usmel ven, ali pa da bo ta teorija, da bo to po 2 leti trajalo, mislim še 2 leti trajalo, izmeniš se, takrat, mislim tudi, da smo ga itak vse najebali, ampak naša panoga še toliko bolj, da se treba vsaj za nekaj časa nekam preusmeriti. Pazi to zgodbo, ne? Načeloma gledalci stand-up komedije kot take, ne? Yeah. Niso glih stara publika, predstave so mal starejši, ampak če hočeš ti precepiti populacijo, ne? Ja, yeah, je koliko, 30 let. Ja, in to je dejansko publika, veš, mehne skupine, ki se združujejo in so vsi okuženi, se vsi okužimo, če redna imunost, pol pridemo do tega, ne? Ja, no, to ja, ampak prepriči jih ti v to. A veš, ker veš koga už dobu na predstave, če daj rečemo, da jebeš sistem, pa rečemo, pustimo kazni, dobimo se drug petek v eni gostilni. Kdo miš, da vpršil? Taki debili, da jih nočeš niti blizu sebe, a ne? Ok, pa pride pa še publika. Ja, pa pride še pa publika, 2 kelnerje, pa je to to. Ne moreš. Jaz takle čez okno, ko gledam, stari, en folk res ne jebe. Ne jebe in zaradi unih rabiš pol te ukrepe. Se večina jih spoštuje, ampak eni pa res ne dojame. Lih tukaj, da se ne žgeje tle vse skupaj. O, ja. Tudi to je dobro, bar biti za gospodarstvo, če za 10-20 let baby boom bo spet, ne? Ej, ne vem, če bo, zato ker problem je to, da vsi vej, da je kriza prihaja in si noben ne upa, ker te kot roka butnit. In jaz mislim, da vse, kar bomo zdaj ugotovili, je to, da ta folk, ki pač se fukari ful okol, bo ugotovil, da ni tukaj fajn v resnici biti sam, ali pa po drugi strani, takoj, ko bojo prišli ven, se bo stopna spolnih bolezni toliko povečala, da bo abnormalna, ker bojo vsi rabili fuka takoj. Ker zdaj je, kaj, že en mesec od karantene, zastopiš. In to lahko še traja ful. Mi je pa ful smešno, stari, ta slika. Pa reč, ker hočeš, ampak to, da se ob meji hodili predsednik, pa vse teti brez maske, mi pa tak, vse legitimnost se te kazni medobčinske zgubile s temo. Mene, če policaj ostal, pa me hoče razlaga, bom sam tak, stari moj, sam to slika pogleda, kaj je s tabo. Nemaj ti žiti. E, to je res, ne, samo veš, če on mislijo, da njih odrek ne smrdi, se mi ne rabimo tudi kaj obnašati, ne. Ja, samo, policaj je to, da povej. Mene je itak... Men bi bilo najbolj smešno, da bi vsi zdaj dobili korono. Vse, ki so bili tam. Ja. Sami, tako iz principa, ne da je kjer pol pač mrtvo zaradi tega. Ne, valjda ne. Ampak samo to, da bi vsi dobili, da bi se zajebali zaradi svoje gluposti. Pa pahor, stari moj, meni jasno. On tak pred domo starejših govori in vse teti stari so skup na balkona, a lahko se še bolj hitrej okuži, pizda. Ja. Katastrofa. Je pa ful panika, moj foter je ful paničen zaradi tega zdaj. Isto mamo. Pač tak je, se veš, enkrat nisi več 20-30 let star, te skrbi. Dobro, stari, sem kje se bojo tvoje okužili, da ga sratno? Ja, mislim, vse se da, v sosednji občini so že 3, ja, veš, mislim, vse folk čuva, ampak, kaj veš, ne vem, jaz mislim, da nikjer, no, tudi nasploh nimate v obisku, kaj še le zdaj. Kaj pa ti, kaj ti se držiš, si v rede? Ja, držim se še preveč dobro, stari, prej čez dan sva se s papičem tudi nekaj slišala in je rekel, da je šel na šetne, ja. In sem rekel, pizda, jaz... Ta prvič sem šel danes, odkar je ta srajne, da nisem šel delati. A res? Ja, in sem vzel fotič, sem šel na šetno, sem rekel, ok, če za mladino kaj uporabim ga, da kaj stisnem, ni bilo nič, ker je bilo brez veze, mi vse, ampak ja, ono, čutim, da ne znam hoditi več skor, pa tako ful preveč maščobe se je tle odspred nabral, ki je tako težiše, malo čudn bil na začetki. Ja, jaz sem pa ful začel hoditi, meni je pa to...
to zdaj, mislim, tle lih ne morem, ker je preveč ljudi, se jih izogibam, ampak ko me čaka, da grem spet v naravo na en dolg pohod, res. To me je zdaj, mi je ful mi je nucalo, ful se gotovil, kako sem to pogrešal in rabil in se pozna. Plus, sem se ga pa en dan v mest napil in ugotovil, da ne morem več lih pit. Ker nisem, jaz sem star, koliko, 31 stari moj in nisem več, ne, a veš, kaj pomisliš za maturanca, ono, 5 dni si spal, 3 ure, pa flegma funkcionira, pon pohote in adrenalina, zdaj pa piješ 2 uri in se 2 dni ne spraviš k sep. Pač ne moreš. Mislim, lahko, da se, mislim, lahko. Pač staraš se, ne? To so tale luksus 30-ih, vse počasti bojo dlake začele iz ostalih obraznih odprtin pa se mi že, stari, se mi že. Prv šestih, vsake dok cajt, ono 4 cm dlaka vam potegne, res je grozno. Ja, to je to, stara je, ne, vse je to nekaj lepega. Pošlo pleša strat, tvoj problem rešen. Ja, to ne vem, če bom, ko imam noveno familiji, ni pleša stok. Imam ful goste, lasi, hvala Bog. Ampak, ja, ampak je drugega zgubo prej. Ampak ja, sem pa tukaj hodil, da sem glivice dobil, stari moj. Mhm. To je pa, in sem mi čist razpokale noge od spode, mislim, pri prstih in... Veš, kaj pomaga? Časno. Ne, noš verjel, stari, dejansko pomaga. Če ti razpokaj noge, to mi je povedala 76 let stara gospa, pomaga ostra pšenična moka. Ma, ja. Ti se stuširaš, se nasuješ, gr daš z okne in greš spati. Ali pa imaš še čez dan v oknih na novo se naštupaš. In ti očitno potegne to fucking vlago ven in v 2 dneh je bilo 100-krat bolj, stari. Jaz nisem mogel verjeti. A res, ali kaj? Ja, pa imam to krema za glivice, pa to pa ni neč naredila. To sranje pa je pomagalo. Tako, sem teden v ostri mok si... fuck, pizda, toliko so bili egipčani, no? Kaj so že bili? Balzamiran, ali kaj, ne? Fak, zajebil sem, sfukan se, stari, dolg dan je bil za mano. Pa ja, sem vem. Ampak dobro, ja. Ja, najs to, dobro, vidiš, ti kmečki na sveti Gašperja Berganta. Ja, pa še en na svet mi je dala, ampak to pa, to se pa jaz preveč redno v šesa pucam, da bi to lahko uporabljal, ampak kao, če se ti herpes pojavi, se daš v šestno maslo na to. A, dede, ja. In drug dan ni. Bali, ja. To ne vem, stari, ampak jaz si tudi to zmoka nisem veril, ampak moram reči, da fucking funkcionira. Drugač, ful pozabljamo te, zdaj smo vsi tutoriale gledamo kar na YouTube starejših, yeah, ne poslušamo, ne. Stari, ne vemo več imena zvest in ne vidimo več travnika kot nekaj dobrega, ampak vidimo trava, ne. Ja, ja, ja. Veš, naše mamce so imele vse, stari, pljučnik je bil za to, un je bil za to, stari, vse so vedle. A jaz to nabiram, jaz sem lihko zanč, kaj sem pa nabiral. Zdaj sem itak ful tegale, kaže, za jest, ne. Ta divi česen. Regrat itak. Čemaža sem nabral ful, sem uložil cvetove, mislim, da sem 20 glažev uložil. Anton Pevc mi je dal recept. Pol sem tega, a je to pljučnik? Pri nas rečemo, kaj je že, lapuh. Uh-huh. Lapuha sem nabral za celo zimo. Zdaj bo, zdaj bo še zih ful za nabrat. Pol nabiram tiste Šentjanžo, ki je jesen, pa take pizdari, jaz se ful ta zlatko zakladko rato. Pa ko me čakam, da bo i gobe, stari moj, pa kostan, to je manj najboljši. To je hudo, stari. Pa kako boš tem ščemažam naredil, dveš izglažo, ko ga dilaš na okrog že? Ne, jaz sem ga del uložil, da moram počakati kak mec, da vidim, kak bo dejansko rato, če je dobro. Pol ščemaža, unga, ki ga še imam, bom naredil pesto. Nekaj sem že naredil. Nekaj ga jutro za juho porabil, pol je pa to, mislim, se ga itak malo konc. Ja, ja, če ga že ni. Pa v škrino ga lahko daš. Lahko ga razrežeš, pa daš v škrino, pa pol narediš ven stvari. Ja, to je dober, ja, pa folk, pa ti je, kva se že, solzice, no. Koga? Da, un voransk, pizda, ki je. Če imaš, ni če imaš, se vse in toliko do folk ne ve, če imaš, pa kva ni, ko greš po hvost, pa nas je gor na čemšeniški, če imaš, ne. Yeah. Stari, in ko greš na čemšeniško, ga vohaš na delč, ne. Ja, yeah, ja. Yeah. Stari, in folk misli, da zdaj neki drugega nabiru, ne moreš, kdo gdeš iti, da je fjartih. Model, manj je najboljš, ker drugač bi ga itak izropali.
da folk dejansko misli za vsako rastlino, da se zastrupil, lej, če ti nisi pač sposoben se naučiti, kaj je kaj, pa pač ne nabirati. Jaz vam to rajiška, pa da imajo v bolnici probleme zaradi folka, ko žere jesenski podlesek, pa šmarnce, pa mušnice na mesmarel, pa ne vem ka, kaj se pač profukneni. Pač ne se lotiti, kaj veš, kaj se en pri 40 odloži, da bo hippie rato in začne vse žreti. A si gledal on film Into the Wild? To je en film o enem hippie, ful ga romantizira in kak je on hotel na Aljaske jeti, ne, je šel brez gnarja, on hotel samo v naravi živeti, ampak ni imel pojma v naravi. In na koncu je se zastrupil z neko rastlino pa zlakal do konca, veš. Fuck. In sam. To je dobra ideja, ja. To je res dobra ideja, da budeš brez znanja nekam. To je kot da bi šel tako na vodar brez materijala, pa rekel, zdaj ima eno uro, ja. Ja, to jih imaš tako dost. Zdaj ne več toliko, ampak imel si pa modele, stari moj, ki je eni bil, ki je manj pa Sašo, open micer, ki je manj pa Sašo in takrat, ki smo oba že imela kako uro materijala, rekel, če bi odpirala za njega, ne. Da on bo turnej naredil, mi dva itak oba, ja, valjda. In potem smo povedali, koliko bo to koštalo, sam mi dva, in je rekel, aha, okej, okay, pa ne. Ne bova mi dva za tebe odpirala, če ti nimaš fucking 10 minut materijala, debil. Ampak je ustrajal, dokaj pač droge niso ga pripeljali čist drugam, ampak imaš da odfuken folk, ki misli, da v po enem letu kar headline, pa ne vem kaj. Oh, ja. Ja, jaz sem zdaj glih dober let natr, stari moj, da nomo samo tebi govorili. Ja, ja. In še delč nisem od tega, stari. Tako. Pa se, pa moj noben od naše res ni, až ono, da se ti res udobno počutiš na odr, traja 10 let. To imajo ameriški komiki, imajo ful to, kao, kolikor let si na sceni, toliko si v resnici, kao, to so take človeška leta, ne, če si ti 5 let, si 5 let na froca, ne. Ja. Ali pa 10-letnik, tako da del cajta, ki delaš boljše. Me pa jebe, stari, ker je zdaj že toliko cajta ni vsak od nas nastopil, da bo nekaj časa moja kvaliteta padla, ker se bomo mogli spet na novo navaditi nastopiti, ker ti rabiš, to je ja. Pač vadba in mar skozi to delati. In me skrbi. Upam pa, da bo zdaj, ko ima ful, fulka časa, prišlo nekaj novih ljudi ven, ko bo zdaj gruntali doma, pa okej, okay, da ima eno spremembo narediti, pa da bo prišlo kjer, ali pa prišla kjera pametna ven. Pa misliš, da bo več komikov zdaj, kakor jih je bilo pred to pizdarijo, ali bo men? Kaj, novih ali delujočih? Delujočih. Delujočih bo moje iste. Misliš? Da no folk zdaj tako bupo, pa tako, what the fuck, jaz se s tem okvarjam 5 let recimo, yeah. In kamer ne gre, bla bla bla, bom je šel raj v livarno. Ja, mislim, tisti, imaš prav, finančno je kar odvisno, če si si kaj prišparil ali pa ne, bo zdaj le kar fajn odvisno od tega, ker če si živel iz meseca v mesec, da je ful zajeban, če si, ne, kjer bi zdaj bil pri nas tak, da je lih na unmo prehodu, da greš iz open micera, pa tak, da greš za gnar nastopati, pa se probaš s tem preživeti, to je na začetku ful zajebano in res rabiš vsak fucking dinar, ki ga lahko dobiš in zdaj, če pa par mesecev navš delaš, pa rabo en šiht najdet. Mm-hmm. Ali pa pač doma starše prepričati, da te bojo pomagali tiste par mesecev. Ja, sam na žalost pri komediji, da ni par mesec, ampak je par let, ne? Ja, plus da večina komikov nima najboljših odnosov starši. In zato so komiki. Ja. Drugi seveda, mi dva ne, sijajne starše. Ja. Super se. The best, ja. Kdaj pri tebi bil ta trenutek, si rekel, ok, zdaj pa stand-up komedija, to je to in s tem plačujem položnice? Mislim, sem ful hitel, jaz sem na Pop TV, ko sem dobil un šiht za pisanje, sem rekel, da sem vsem osvojil. To je bilo to, jaz sem tam nek cash dobil, ni bil velik, lik za najemnino pokrit. Mislim, ko je to tako 300-500 evrov, a je to tako 800 jurja? Kaj? Tako, kjer cenovni rank recimo, od 300 do 500 ali od 600 do jurja recimo? Ne, par 100 evrov na mesec. Se pravi pod 500 evrov.
Ja, ja, ja. In si rekel, ok, all in gremo videti in pero šov, hvala, položnice plačene, gas. Ja, ja, ja. Pač to je položnice plačene, če se za avto kaj pokvari, imam nekaj še prišparanega, pa nastopi. Tako da si bil, pač, ono, ti si, živel si z, živiš za ono, minimalno plače, če že, neč ti ne ostane, pač hodiš na un kebab, enkrat na dan, ki je 3 evre pa pol, pa je to to, pa mora si še kakaj župa, z kakaj strajna skuhaš, ampak ni tlem ben ga zapravljen, razen če si zmešan. Nekaj daš za alkohol, ki si mlad, pa rabiš to, pa glup, pa za droge, ampak drugače pa živiš res bohemske stari. To je bil, mislim, jaz sem pol, rabil sem, koliko je, ene 2-3 lete, 2 leti zig, da sem dejansko lahko pršil iz neke nule, da, sem, da mi je ostalo še nekaj, veš. Ker prej sem pa res iz meseca v mesec. Oziroma, vedno mi je na koncu meseca nekaj ostalo, sem za, ker sem pač tukaj škrtaril, ker se nisem upal, ampak kaj dost pa ne. Ampak pa se naučiš, ima tudi malo zgnari delati pa šparati, ne. Pa ja, pol pa ti... začneš, se veš, to je tin mu nekrat rekel, najtežje priti enkrat do plačenih nastopov, pol iz najem 50 na 150, pol pa na 300 se pa ubiješ zravno, ali pa pošle pa na več, pol bo že šlo, ampak ono, iz 150 na 300 ali pa 250 se ušjebo 2-3 leta. Ja, pa se to je nekako logično, ne? Se tudi, če gledaš, da priješ ti do prve lige slovenske komedije, ne? Da se dobro živiš od tega, je kar dolga in trnava pot. Ne? Ja, pa rabiš biti v enem mediju konstantno. To je ful pomembno, jaz ti ali na televiziji, ali na radi, ali nekje, nekaj moraš delati, kjer te folk na redni bazi vidi. Pol, ko greš, če imaš nek časovni rang, ko si lahko ti na televiziji, pa na radiji, recimo, lahko po moje, če si bil 5 let na televiziji, minimalno 5 let, ali pa 10 morda celo, vlečeš sam iz tega naslova neke. In tudi ful več cash, hvala Boga. Ampak, če pa nimaš, je pa težje, ne imaš pa res bolj delati, pa za manj gnarja, ker pač tako je narete, jebi ga. Jaha. Ja, Valič je tudi dost pomagal tudi, ne, ki je veliko im je dokaj bil pa za slovensko sceno, ne. Kdaj? Ja, tudi na začetki, ki so ga, v bistvu, to je Peričino leto film, kakor je, ne, se noter lepo vidi, ki je tako valit zraven, dej, neko ime, ne, iz televizije, zato da bo folk pošte, kako je stand-up, ne. Ja, ja, pa poveže vse skup, pa folk reče, a ja, se še drugi modeli, ki so tema, ne. Vse se to pa vedno probaš furat, če že imaš nastop nekoga zravno, da ga ljudje počas poznajo, pa da se narediš publika, pa to, pa Instagram, pa Facebook, pa ne vem kaj še vse. To pa skozi delaš na temo, da ljudje tvoje prezence nekak dobijo, ampak še vedno moraš fucking čuvati, da jim ne poveš preveč. Ja. Se veš, pa imaš psihopate, ki ti pride na doma, pa kaj tega. A to se tebi že dogaja, ali kaj? Ne z ljudmi, ki me poznajo zarad komedije, ampak... mislim, tudi sem že imel stari moj, da se, veš ono, kaj se nek, nekdo, kar s tabo sred ulice začne pogovarjati, to je še posebej, kaj se pijani, kaj tak, stari mi, da se ne poznamo, veš in je ono, ti začne kar nek intimen pogovor, kaj tak, jaz pa nekak te imi, kdo si, ne vem, ali pa kdo preveč res ne jemlje cele situacije, ne. Jaz smo vedno naštimane na zajebanci. Se to vredo, stari, se to vredo. Drugače, ja, no, mislim, to je drugače, a ni to, se vem, da je čuden izbor besed, ampak neke vrste kompliment, ne, da si dal ljudem tukaj sebe prek svojih, ali nastopu, ali prezence, da pridejo do tebe, da se počutijo tvojega prijatelja. Ja, po eni strani je fajn, ampak moraš to znati handlet, stari moj. Ker sem že imel doskrat kjer ga sabo, ker ni v temo našmo foha in te sam gledamo, kaj the fuck. Kako to vi handlete, oziroma kako se pogovarjaš s totalnimi neznanci. Jaz sem opazil, da dost ljudi res niti nasploh se ne znajo pogovarjati ali pa s kjermo kaj zment, da pa da ti kar s tujci se nekaj menš pa ali za biznis ali kar z enimi, ko prije do tebe, se moraš naučiti, noben tega nima direkt samo vseb, redki se, moraš se danes naučiti to.
in da to pride z leti in izkušnje in treningi, ne? Ja, ja, pa s tem prisilce mora še to. Manj je bilo, vem, da eno, kaj že bilo, neka podelitev je bila, vem, da sem eno leto bil, pa sem bil, pač nastope smo imeli, vsak je imel, pa sem na enem, smo se midva to pogovarjala. Nisem. Ampak jaz sem bil tuk živčen, stari, za 2 minute pa pol sem, jaz sem se tresil na vah, jaz sem vedel, kako bom to sploh zmogel, nekaj se nisem spomnil po nastopu. Drugo leto, ista stvar, jaz sem flegma sedel tam, kada ni neče, veš. Res flegma, neč od neč, boli te. Svašta. Mislim, prije pol malo samozavesti, preveč je spet ne sme biti, to se tudi vidi, če rataš reči asshole, ampak da neke mere pa moraš dobiti, da sploh lahko funkcioniraš, ker drugač te pa požere, stari moj. Če daš pa ti folka vede, da se jih malo bojiš, se ga pa najebo. Ja, zato imajo ljudje menedžerje ponovat, da se namest njih menijo te biznis stvari, pa sam delaš komedijo in srečno, ne? Vem, ampak trg je pri nas premehen za to, pa gnar tudi, a ne? Ne moreš ti devati. To bi mogel, za moje pojme, da bi imel ti danskega menedžerja, bi rabil 500 000 evrov pač obrniti na leto, da bi ti rekel, ok, bom jaz dal nekomu 50 čukov za to. Ali nekaj tega, ja. To noben, ja. Ali pa dosti velik bazen komiku, ko gre pa zaenkrat je, ne, sam pač nadela se pa tak dnar, ne? Ne, itak da ne. To vse na sceni ne obrnemo toliko. A ne, kaj še le? Čeprav 500 000 stari, ti imajo predstave, veš, pa vse to, če šteješ, vseh so zraven, ne, tudi tega Audiča pa vse to stari, huh. Na letni bazi, ja, morati. Samo, ja, ne vem cifra, ampak 500 000... Rečme, da se, ja, če vse daš skupaj, da se okoli 500 000 obrača, okej. Ja. Ampak tole je spet pol 50 ljudi, ki bi radi neke zravno vzeli, a ne. Že tako imaš davkarije, ki jih moraš plačati, pa pa da še enega imaš zravno, je še pa hujiš, a ne. Ja, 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 to je res, ne. Zdo večino komiku, kar se stvari dela sam, ne. Ja, sam si probaj zrihtati, lih to. Vse drugačne gre, itak gre. Čez tebe, ampak po moje je pol za sploh, za pol so to dosti bolj, zato ker se ti lahko, kljub temu, da se mora kdaj zajebeš, pa za manj gnarje rečeš, še vedno je ves tvoj, ne. Z nobenim se ga nadeliš razen z državo, to je pa to. Ja, to je kar dobro, ja. Mislim, vse država se kulde plačujemo, da imamo zdaj zdravstvo zaenkrat še javno in očitno bo še nekaj leto javno. Lej, to je pač, davke boš pač plačeval, jebi ga, kakorkoli obrneš. Manj je bilo najboljš, kaj moja mama enkrat mi rekla, to je pa na svet mame, kaj sem se tuk smeja, staj je rekla, a ti vse, kaj pa če kje bi na črno sem pa tja naredil? Ej, hvala za ta na svet, mati. Res, bravo. Ti, ki si... ki je dejansko delal državno službo, da mi daš ta na svet, da če lahko je mim države naredim, dej probe, ki je tak, a mi daješ to, kar vsak, ki se s kjerokoli obrtjo ukvarja, veš, preden se sploh loti biznisa, da probaš tudi kaj itak narediti, a ne. Ele, država bo dobila svoje tako. Država bo itak dobila svoje, če ne zdaj, bo pa polko už bajte naredil ali pa avto kupil, pa kar kul, a ne. Ej, eno prvo ligaško vprašanje imam zate, ko sem ga pozabil vsem ostalem do zdaj postaviti. Povej. Ko se ukvarjaš s komedijo na začetku, imaš ful časa testirati, pisati material, bla, bla, bla. Ja. Koliko časa ti za to osnovno dejavnost sploh še lahko namenjaš zdaj? Ful malo. Zdaj, jaz imam dele problem, da nisem kaj konkretnega napisal. Mislim, če se lotim, pol že, ampak vedno manj časa, se prav moraš, pa vedno teže ti je najditi neke, tudi zato, ker te je vedno boljše življenje, čisto odkrite. Ker ti priješ z neke žalosti, pa jeza na začetka, ne, in pol se osamosvojiš, finančno se mogoče osamosvojiš, spoznaš ljudi, ki so pač komike, ki ti rata je cool, ki se kar nekaj imaš krok frendu, in je celo življenje rata boljš, kar je pa slab za komedijo in se ti ta stena zapira in je katastrofa. Zato včasih prav razmišljaš, kjer pizdarje bi lahko naredil, sam da bi imel material, zastopiš. Da bi...
sam otroka nekomu naredil, sam da bi imel zgodbo, kako si ga lahko zapustil. Stopči. Sam da imaš 10 minut. Ne, ful je manj časa, tako da mrš delati. Vse je pa fora, da komedija je ful velik, ima ranka. Ne. Ti lahko pišeš za reklame, lahko pišeš knjige, mrsikej. Jaz mislim, da bo mrsikir se lotil, kaj ga scenarija ali pa knjige zdaj pisati. Ja, recimo z Valičank so se zanč menile, ki je že objavljen tudi na YouTube, si lahko pogledate, se sorry, ti Valiča, skos van meča, ampak je bega. Dek sitkom piše slovenski in je v sklepni fazi, ima tudi lušno ekipco, improvizatorjev pa brat, tako da, gle, upamo, da mu rata. Ja, ja, ja. Veš, to je tudi ena stvar, ki je tle s tabom je ful dobro zmer to debatira, tudi ko nismo na odrih. Stari, pleca je za vse dost, ne? Ja, pleca je za vse dost. Tisk bo dober, tisk bo pač pršel naprej in deci. Pa to je ful odvisno, stari, tle, kak cajt najagaš, pa koliko so finančno sposobni, pa ali te hočejo. Veš, ko enih ljudi pač nikjer noči, enih na eni medijski hiši noči, veš, ful je odvisno, mar si nikaj najdi. Po eni niso zanimivi za ene sponzori, eni za druge, ne. Jaz vem, da nam za nobeno vegansko stvar najbrž nikoli delo. Razen, če se preusmerim samo zato, da dobim reklame, ne? Ampak bom pa delal za kaj drugega, veš, bom pa za kaj, delal sem reklamo za vitle, pa za meso, pa svašte še. Kak je vitle? Kva? Za Krpana. Ne Krpana, Tajfuna, oprosti. Za Krpana sem sam nastopil, tako. ja, za vitle sem delal reklamo, stari moj. Svašta. Ja. To je res dobro, ko se voziš po Sloveniji na nastopih, pa vidiš tvoj, mislim, slišiš tvoj glas v reklamah, po možnosti pa pižamo še na jumbo plakatih, tudi ki je za mladinsko knjigo. Tu ja, tako, a veš, pač. Stari. To je pa kriza cash time, a veš, to je, to reklame daješ na stran, da ko prej je taki cajti, preživiš mesece, ne. Pač tak je. Ja, to je cool, to je cool. Pa se le, stari, folk bo rabil humor, nasmeh in tist, kakor pač ste prvo ligaši notek lih kruha stradali, ne? Ne bi lih rekel, da sem prvo ligaš, ampak mene bomo že najedli neko pot, kak delati, sam me pa skrbi, res me skrbi zdaj, kak boš, koliko cajta to trajalo. In koliko cajta bom, a šti sej, Trumpa, jaz čiš tekam, stari moj, on noče ustaviti ameriško gospodarstvo zdaj, zato, ko če on to naredi, to je 70% svetovnega gospodarstva. Mi pademo v depresije tako, da jih še nismo videli. In lahko vse propade v dveh letih. In to je ful velika jeba pol. In pol bomo spet vse desne vlade po celom svetu dobili, ki bojo rešvali vse. In bo še več problem. Ja, dobro, sam trenutna gospodarska kriza, mislim, da se je tudi svet nekaj naučil iz 2008. Ne? A veš, da bojo tošličke lepo banke odprle. Ne morajo jih, stari. Ne bojo to delali, stari. Niso sposobni. Ni več tega keša. Mislim, ful dvomen, da bojo šli rešovati spet. Sam fora tem, da zdaj banke, ne, načeloma imajo keš. Mislim, se keš je itak fiktiv. Mislim, nitko ja, imajo naložen na kufre, ne. Ampak bojo dale kredite ven za malo gospodarstva. Lej. Zdaj le vse frizeraje, kakor se nojo zaprl, to bo ponos en mesec, da pride vse ženske na vrsto za štrihanje pa vse to. Ja, ja. A veš, to bo malo gospodarstvo in tudi te bojo pač neki tošličke malo zaprli, ampak nek bojo trošili. Nek bo ful trošil, ampak jaz upam, da bojo začeli na lokalni hrani čisto odkrite. Opa. Ja, ne, se to samo zadostnost bi pa itak mogli že cel cajt delati na tem, ne? Mene nekaj najhujšega, da smo 50 let ali pa 70 let gradili vsako firmo na najbolj rodovitnem polu, stari moj. In po v bregih kmetovali, kada smo na ravnini. Mene je to grozno, stari. Kamorkoli pogledaš na ravnino, pri nas je neka fabrika. Bolj je rodovitno, bolj smo v luft gradili. Debili. Res. In folk bo mogel počas se vprašati, od kih hrano dobi, pa malo lokalno podpreta, veš, pa tudi država mogoče, da všla že prodaja brez toliko birokracije, ne. Ker je grozno, ja. Stari, ker kol se lotiš, je par deset juri. Res. Ja. Itak, fora tem, da tukaj konkuriraš pa ta velikim, ne. Veš, ja, zato ampak Hofer je kitajsk, če jaz sem pocnek pa slovensk.
Itek, da je onega česna proizvede, pa čili je Kitajci to, da se ti sanjanje, ampak je, je fora, da, veš, tega ne štekam, res ne štekam, kak me pustimo, da ljudje, ne same pri sebi, da gledaš argentinski steak, pa si rečeš, to bom kupil, ker je fucking argentinski, se pravi, ti si ga čez cel svet pripelo in je nekak korba cenej kot steak, ki je bil, ne vem, v celo proizveden. In noben ne vidi tle problema, pri vse nafti pa soji, ki se je proizvedli, ni benega problema, še vedno je nekak un kmet, ki je tle problem. To ni logike tle. Sem fora tem, da smo tudi mi malo zarukan folk, ne. Polet sva bila z Murčem, drežniški koze, šel nekaj snemat, jaz sem šel pač asistirat nekaj, sound snemat. V glavnem, stari, to je gor taka narava, veš, one koze, ko so na prostem, ok, čez noč so bile celo zaprte, zato so volki bili letos, ampak nima veze, stari, njih ugnuje stupš na njega, ne smrdi, ker cel dan fucking sam, osnovna zelišča čopajo non-stop. Ja. In so super kozice in kdo jih kupuje? Italijani, stari. Seveda. Mi pa ne, zato ker je to pol evra dražji kila, kakor pa nekaj drugega. Meso je pa vrhunskega. Pa mlek, domač sir delajo, veš, kaj imajo gor krave tudi, ne. Veš, kak sir je to, stari, fertih. Vem, ampak nisem, mi vse, kar je više kvalitete, prodamo v Avstriji pa Italiji, zato ker smo se mi navadili, da boš vse dobo polce nekaj, to najbolj važno. In tle bi moglo zdravstveno sistem tudi reči, ej stari, kaj če bi vi malo bolj zdravo fucking jedli, ker nas bo na koncu to manj koštalo, ki pa to, kar vi šparate. Ker ti ne more biti vsaka goveda skrsko ruz zapitano, ker ni isto, ker ti si porabil, da je žita abnormalno, zato da si protein dobil, ti imaš pa travo posodke in noben več ne kosi razno za fucking subvencije v tistih bregih, a ne. Jaz ne vem kako. Jaz sem nekaj včeraj sem bral članke v temo, mislim, jaz sem da itak preveč v temo, ampak da jagnetine, 3/4 Slovenije jim smrdi. Jaz ti rečem, da več kot 3/4 nikoli jagnetine probala. Sam automatski reče, da jim smrdi zato, ker jim je nekdo tak rekel. Jagnetine bi mi mogli žreti tako Avstralci vsak 3 dan. Mislim, to bi moglo biti mi vsaki fucking blke strmo večje govedo redimo, ker cele te hribi bi mogli biti bele za moje pojme, kos pa ovc in ali pa jih saj izvažati. Mi mleka proizvajamo v prostoru, kjer ni niti približno za to kapacitete. Sorry. Ne, vse je v redu, vse pač malo treba zabedirati, tudi kaj kurac. Pa ne, lega, jaz vidim, ko vidim delaj, a veš, kakorkoli se menš, savinski želodc originalen, na primer, je 30-40 evrov kila. In ti vsak reče, pizda je to drago. In ono tak, daj pet ga narediti, pa boš videl. Kak riziko je, če ti jaz ne dam noter na pol strupenih stvari, da se bo to posušilo 100%. Ne? Dam sem sol, popr, pa česen, pa vino, pa najboljše kose vzemem, pa se s tem jebem 4 mesece. In ti to misliš, da v zaston. Vse ti ni treba fucking skos mesa žreti. Tudi res, ja. Tudi res. Naši detki in babice, ne? Se niso vsak dan imeli mesa, ne? Ne, se ga ni treba, stari. Se malo več zelenave požerte. Se noben kdo, dej kruhu se delaj, bravo. Dej se nauči kaj drugega speč. Kruh je pa res najbolj fucking enostavna stvar za narediti. Dej pa res se delaj neko umetnost. Fukneš germ pa moka pa voda pa ga maš. Dej nekaj ga sred. Stari, zadnji sem imel joke na to. A to folk ne ve, da kvas se cirka 2 tedna pokvar, ne? Ja. Kupovali se ga pa tako, stari, kot da se moka kvas ena mešata. Se vem. Če jaz sem šel v štacuno in sem ga mogel kupiti pol kile, zato ker ni bilo drugega. Ko? Pol kile kvasa sem mogel kupiti, ker ni bilo manjšega, ne? Ko, ni bilo ono hvala kocka ali kvasa? Ne. Ampak, veš kaj fora, ti ga razdeliš na kocke, pa ga daš v škrine, pa isto dobro. A, zdrži, a je valjda kvas zdrži, ja. Ja, ampak se itak, se ti pokvar drugače, ne, sam takrata, jaz sem ga parkrat pozabil, ko sem si ga kupil, tudi drugače, až ko pozabiš na njega, tako kaj prah rata v nekocke, prav prah, pa smrdi kaj svine.
Ja, se je pa folk naučil zdaj te sourdoughe delati, da? Ja, druži, ja. Ali ko se že, ja. Droži. Ja. Ja, se nekaj se mi mogli, ja. Ne, to the best delecajt. Upam, da je folk pametno izkoristil, ne pa da je sam na Netflixu, ne. Ampak veš, da večina jih je samo na Netflixu. O, ja. Ja. O, ja. In to je super. Ko sem naredil med krizo, nijem pojma. nijem pojma, ampak Tiger King je super. Ja, ja. Ja. To, čeprav to je. Fuck. Jaz sem se prav sprašal, če bi bili tigri pa levi dovoljeni v Sloveniji, koliko psihopatov bi si jih nabavilo. Ogromno. A, ja, misliš? Pa se sem imeli fucking medvede v kletkah, zastopiš. Se ga imajo še kar po enih hribih, ne? Ja, imajo, ja. Ampak ne vem koliko. Ampak tigru pa levo bi se nabavilo ful ljudi. Jaz imam enega kolega, stari moj, ki je kupil, meni je to nekaj najboljške, on je kupil, to je zdaj ene 5 let nazaj, skot je iz Postojne, skot je on, kupil je golfa, modrga, od enega, ki ima firmo, ki ima prevoze pa tovornake. In itek veš, da tete tovornakarje se doska daj kje poslikati na tovornake pa to. In večji, ki je bullshit, bolj se veseli, in je imel neka hčerka, ki se je dala na tega golfa, ki ga on njemu pol prodal, na haubo narisa 2 bela tigra. In on je dobil ta golf zato tuk cenej, ampak nikoli ni izbrisal teh 2 tigrov dol. The best, in še pred kratke, ki je pol leta nazaj smo se videli in še kar ima tega golfa, še kar ima te kurčeve bele tigre, gr star, ki je teka Siegfried und Roy procesija, ej, za crkve ti je. Hudo. Ah, the best. A imaš ti kako nalepko na avto? Ne, sam Volvo mi gre piše. To je pa to, tablice. Tablice. Ne boš še kje povedati o tablicah, da te bojo tvoje stokari prenajdeli, no? Ne. Sam avto manj, ki sem ga zamenil in sem ful zadovoljen, stari. Te sem ga imel cajt res spucati, pa zice namazati, pa res noter posesati. To sem bil vesel, da sem ga končno spucal. Odkar ga manj, ga še nisem toliko spucal in ugotovil, da ga je nekdo z nek pred mano, z nek gobico mogo čuha, da je rise noter naredil. Zanalaš ali podesliš? Ne, kaj puca, vse eno. Ja. Pač avto, meni to ni važno, ampak jebi ga. Kuk kovanco snajdel, je bil za en kofe? Ne, par senta sem pa res najdel. To je dobro, enkrat smo z enim frendom pelala njegovega kadeta na odpad, ne? Ja. Stari, on niglih puca avta. Kišto pira sva dobila, tolari so še bili. Ja. Tu kovanco sva najdel. Tu kovanco je bilo. Ja. Mislim, jaz imam cash vedno v denarnice, ne? Tako da redko kdaj kje zgubim razen, ko parkirnino pa to plačem. Drugeč pa ne. Smo pa imeli enega pri nas, ki je za mojega fotra sem pa tja delal. In ko mu je dal cash, stari moj, on ga je vedno v žepih nosil in vedno, če šel za njema, se je najdel cash po cesti. Fuck. Ni čudno, da je klošar v pol. Ja, le, tako morajo biti, ne? Ja. Ja, ne, stari moj, kaj, poši, gruntam, kaj še lahko se pogovarjamo, kde, koliko dolge smo mi, da mi vedno, jaz vedno lapo. 55 minut smo zdaj, cirka. Koliko? Nekaj 50 minut. A ja, v redu, da imam pojene ur narediti pizna. Ma ne rabimo, rač močava, ajde se vidimo. Ja, lej, ti povej, ti se vidi. Ne, kolijo. Koliko te kaj vabijo na te open mic-e spletne? Ja, v 10-ke sem videl, ampak zdaj nimam cajta. Druga pa nisem videl. Ful sem se oddalil od interneta. Bravo. Res, zato ker malo, ful cajta, spoh nisem neč poslušal o tej fucking koroni, ne vem koliko je žrtu, ne vem koliko je obolelih. Sem pa tja vprašal, kaj ga zdravnika, kaj dogaja. En kolega mi je rekel, ki je delal v eni bolnici, je rekel, da ful kad pride ljudje kao z ročino in je rekel, da jih vedno v senco pošle. In pa prej nazaj, prej imel 37.3, zdaj ima pa 36.4, a veš, ko je sam po soncu hodil, pa ga je panika zagrabil. Stari, to pa je D-vitaminčka malo zdaj lepo pa manjkval. Čeprav tle po Ljubljani, stari, folk ga šeta, bolj jih kurac, brez mask, to ni panika. Ja, je, se ta populacija bo že, vse bo jih preživeli, vse v Nemčiji se je pokazalo, da je ful manj smrtno, ki so pričakovali, a nekaj tega.
Bomo videli, lej. Prijetno pa zih ni. Meni je, itak je najhujiš, se ne bojiš tukaj za sebe, kaj pa da bi kjerga starejšega okužil, no. Vsak dih to, ja. Ampak zato tudi maske nosimo, ne, da drugih ne okužujemo. Ja, kao, lej, ne vem. Zdaj rokavic ni več treba nositi. To je tudi. Prej se jih vse kupovali, ki zmešne, zdaj jih lahko stran miči. Ampak je. Ja, ja, to so jih krali na pumpah na veliko, a? Ja, ja, pumpa. Stari, moja teta je to že 30 let nazaj delala, ona je vedno s temi. To je, sem cool del. Ona je, fucking je malo te rokavice iz pumpe, pa je štacunja, da jih je imela doma, ker je bil preškrta, da bi si jih kupila. Ker se veš, da ti trikrat prevelike. In vedno je, ne vem zakaj, veš, živino zanik, ima ono rokavice, ki gre čez ce, ona je vedno hranila. Za koga? Kdaj ti bo to prav pršlo? Kdaj da fuck ti v to prav pršlo? Kdaj boš ti kopal neke tu globoko, da v žrabu tekle naterjet lega? Pa to se crken. In po en dan se je greznica zabašila. In pa vedno, ko sem pršel, je nek pes ali pa mačka ono v fucking rukavice nosno, koliko je itak bila usrana. Ja. Si ti kaj hoarderja po narav? Ne, mislim... Gruntam, čakaj, čakaj, predno rečem ne. To je tvoja ljuba, ki je rekla. Ne, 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 ne. Nisem hoarder, lega, nisem. Nič? Ne. Se pravi, če bi se zdaj mogel preseliti, kufer pa čao. Ja, alo, dovolj. V en avto napakiraš vse in gremo. Mislim, če bila kriza, rabim, da mi daš 5 stvari, kamo ti izberem pa grem. Nice. Nimam. Cune imaš itak, ampak... Teh je itak popreveč, ne? Se zdaj vidiš, kuk nosiš, kaj res stvari, ne? Ja, ja, ja. Cune imaš, imaš pa kompjuter, ki imaš itak vse gr. Pa kaže, to je pa to. Pizda, lahko bi že prej končala, res. Vse lahko. Boš pa rezo, pizda. Nič nam rezo, dosti Naš. Babo. Okay. Ne, folk te rad gleda, stari, to mi je zmer presenetljiv. Ej, a des še tele femiče na hit malo obdelava, se vem, da imate stari 5-krat več subscriberjev pa 10-krat več gledov, kakor jaz, ampak stari lušen je, dobro je. Ej, hvala, stari, sej moramo nek studio postaviti pa snemati. Ne vem, kaj, ful razmišljam, kako točno narediti odaje, da bo še bolj gledljiva, pa da lahko sponzorje končno dobimo, a ne. Ker zdaj imamo kar dost ogledu, pa ful dost subscriberjev, več, kaj smo pričakovali, veš, kaj te greš na easy, ampak mislim, da če video noter damo, da bo dost boljš in pol, brez da največje dilema imam jaz to, brez da spreminjam obliko vdaje, brez da imamo cenzuro, kjer je sponzorje, lahko dobimo, ko bojo dali tuk, da se mi saj stroške pokrijemo, ali pa da imamo nek dodatni dohodek dejanski, ker slej, ko prej moramo začeti kapitana plačevati, ne drugega, veš. Mm-hmm. In to je zdaj dilema. To je zdaj dilema, komu bo to zanimivo, ker imaš vedno pri oglašovalcih oziroma pri firmah, ki se oglašuje vedno to skrb. Ali smo se dali ta pravma, veš, ali je to naša pozicija zdaj, a stojimo za teme, če boš ti karkoli rekel, ali bojo se upikvali vse, ali te bojo sam pustili prozga. Ne vem, lej, jaz drugač zdaj tle ne trdevam, en friend ima pivovarno spletno prodajo v Maribori in tudi pač dostavlja zdaj po celi Sloveniji in smo naredil eno kratko reklamco, noter 19 sekund in vržem po 10 minutah pogovora cirka noter. Jaz nijam nič od tega, folk ima 10% popusta, lej, nema, ne. Ja. Malo prometa, k mu pomagam, k mi je kurpa, ja, smo skup delali. Veš, in je fora o tem, da sam na nekem zanimivem končki, pač, ko se nekaj pove, prekinem in prednje naslednje vprašanje s tem tist. Ja, ja, ampak, a veš, v redu, to pomagaš pa vse. Ne, sam pač to ti hoče reči, nekaj nasnameš, kakor potem vržeš sam natr. Sej, če gledaš ti Bill Burr, Kreischer je tom sigura, ne? Se isto delajo, k imajo ride, ne? Ja, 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 mislim. Je se jaz mislim, da tudi so dejanske firme, ki delajo kakaj stroje, ali pa dejanske, ja, alkoholne pijače, pa taki pizdari, ne.
mislim, pogledaj, ko je Joe Rogan imamo na začetki, ki imamo flashlight. Pa flashlight, ja sem, a veš, mi smo res mehen ter, koliko ljudem lahko jaz prodam umetne muce. Ja. To je res, ne? To, pa takrat še ni bilo Tinderja, ker on to začel. ampak ja, jaz nimam nič pri tem, da kaj seks pri pomočke prodajem, ali pa krkoli. Ampak ja, ali pa svoj produkt dati, pa ga pol prodajati. By the way, a si kontaktiral, ok, no mi bih rekel, agencije, ki jih imaš poln kurac, pa ti vsak svoj procent zaračuna, ampak podbevška, stari, on ima itak to... Kaj? Brežo narejeno nekak, ne? Ne, nisem, aja, ne, nisem, vsega še bom, stari, ker zdaj itak ben neč ne more, ampak njega še zih bom. Vse zna vema, zdaj on še, mislim, ni več zaposlen tam, pizda. So ga tudi dali, ali kaj? Mislim, da so ga dali, ja. Fuck. Zdaj vse odpuščajo, stari. Vse veš, kak je. Ma dober, samo enkrat se mora to zalaufati nazaj, se ne more to več natrajati. Ja, se bo, ampak v mes bo ful folk izgubilo službe, pa ful... Ful kreditu ne bo šlo naprej. Saj pa moje, saj pa lokale se ga najebali, stari, me se smili. Ful me skrbi za našega, pač za giga. Me res skrbi, mi da smo se še menili šefu malo pred tem, aj se ne bo to hudo, bo že, bo to šlo mimo, pizda. Ni šlo mimo. In zdaj pa mora začeti odpuščati, pa imaš folk noter, pa dati na čakanje, pa... Ok, sam geek, ne, ima saj lokacijo, pa Ljubljana, ko folk bo še imel denar naprej, ne. A veš, da pa ti nek stari v Zagorje ali pa gor pri vas, je pa kurac, ne. To, lej, meni je rekel, jaz sem vedel, da je kriza huda, ko mi je Buši rekel, da so v Solčavi zaprli lokale. Pa tako ne zaradi karantene zdaj? Ne, zaradi karantene. Ja. Ampak to veš, da je resna in da to... spremeni cele situacije, ko v mojih krajih zaperej lokale, pač. Ja, tega še med vojno niso. Ja, stari, še med vojno se ga ljudje pili. Še kaj je slučajal po moje gorila, se je nekdo najedil, ki je imel liter šnopsa, pa gledal to dolje. Ampak ja, zdaj pa je. Ej, mu videli. Lej, nisem čist preveč pozitiven, ampak zihr sem v to, da se bo folk še vedno hotel smejati. In tis, ko bote dostavljali to, bote dobro se imeli. Ja, in s to lepo misli, dajmo zaključiti tole, a? Deva. Lahko noč, ljudje, mislim, da se vidimo, kadarkoli poslušate, gledajte Femiče, podcaste, spremljite Berganta, social, a še kar tekmuješ s pižamo? Še vedno tekmujem s pižamo, vse ne vem, če ve, ampak upam, da ne ve, zato, ker takoj, ko bo zvedel, bo začel šopati. Ampak na zadnje, ko sem govoril s Papičem, mislim, da sem jih imel Jurija, 11 Juriju, 200, zdaj jih imam 11-400, tako da gre naprej. Kjera platforma? Instagram. Instagram, ok. Ja. Pač stokite Instagram Berganta, pogledajte še prejšnje intervjuje, itak ne bolj popularen Bergant, tako da to je to. Ja, kurc, stari, ne bo več ogledu imaš, se vidimo. Ajde, fajn bolj. Čau.